Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni v novi oddaji Beremo. Današnja gostja je Milanka Dragar, prevajalka, pesnica, pisateljica, raziskovalka in raziskovalka pojnega dogajanja v Sloveniji. Gospa Milanka je bila rojena leta 1939 v Srbiji, od leta 1960 pa živi v Sloveniji. Piše tako v srbskem kot slovenskem jeziku. In v njeni bibliografiji je danes že 28 različnih knjig. Tik pred njenim okroglim jubilejem je Milanka Dragar izdala tudi knjigo Dediščina molka, o kateri se bomo pogovarjali tudi danes. Lep dober večer vam želim. Lepo pozdravljeni, hvala za povabilo. Gospa Dragar, Dediščina molka, zakaj tak naslov? Ta dediščina Slovenijo seveda zelo bremeni. Hvala, da ste me povabili. Sploh dediščina molka je takšno obdobje, ne samo pri nas, ampak v svetu. In sem prepričana, da ta molk je treba prekiniti, ampak ne samo z peresom, ampak tudi z dejanji, z zakonodajo. In pričevanje teh ljudi v tej knjigi je ena pot, ki je komaj začeta. In nikako ne smemo dovoliti, da ostane ta dediščina molka, ker smo kot starši dolžni svojim otrokom zapustiti resnično zgodovino, ki seveda se bo nadaljevala, dopolnjevala, raziskovala, ampak pustiti takšno doto, kot je zdaj imamo, je popolnoma neprimerno, nehumano in neodgovorno od nas. Zato upam, da ne bo več dediščine molka. Ta vaša knjiga je raziskovalno delo o izvedenih množičnih pobojev v Sloveniji, tako Slovencev kot Hrvatov. Posebej podarek pa je na Crngrobu tudi hrvaških otrok v Matjaževi jami pri Pevnem leta 1945. In o teh dogodkih, seveda tudi drugih dogodkih, ki jih omenjate v tej obsežni knjigi, govorijo številni pričevalci. Kako ste prišli do njih? Kako so se vam odprli? So povedali tudi svoje travme? Zelo prijetno je bilo srečati te ljudi. In kar me je zelo presenetilo, da nihče ni se nekako spominjal, kar je bilo. Ampak ta spomin je tako bil živ, da so spontano pripovedovali dogodke, ki so bili pred 70 leti. In to mi je dalo nekako upanje in spodbudo, da bodo ti ljudje resnično, končno odkrili vse te zločine, ki so se dogajali v tej prečudoviti naravi, ki je zdaj grobišče mnogih žrtev. Zelo zanimivo pa je, da nihče ni oporekal, karkoli je njegov sosed povedal že o tem. In če toliko ljudi o istem dogodku pove isto doživetje, isto pričevanje, potem lahko trdim, da so njihova pričevanja zelo pomembna, resnična in da so si nekako res olajšali dušo s tem, da so izpovedali to, kar so doživeli ali pa slišali. In v tem pa je veličina teh zelo, zelo pogumnih ljudi, ki so zbrali toliko v sebi moči, da so končno povedali, kaj se je dogajalo. Nobenih ovir ni bilo, nobenih zavračanj in se danes smo dobri znanci in prijatelji. In to me zelo veseli in lepo jih pozdravljam. S temi pričevanji je potrebno pohiteti. Ne? Nekateri so že starejši, seveda umirajo. To se prenaša, ta pričevanje se prenaša tudi iz roda v rod. Vi ste imeli veliko pogovor z sinovi in sinovi teh ljudi. Kako ti kasnejši rodovi čutijo te travme svojih očetov, svojih staršev, oziroma koliko so si jim upali povedati v preteklosti o teh dogodkih, ki so jih leta 45 in kasneje doživljali? Resnično častni na naši strani. Kakor vem, dva sta že pokojna, pričevalca, ki sta mi veliko, veliko pomagala. En od njih je veliko ordenov dobil priznanju in ta človek je kot
zaprisežen komunist, partizan, povedal, da z solznimi očmi, da mu je zelo hudo, da so njegovi prijatelji, soborci, pobijali soborca. In to je posledica, da na mnogih spomenikih, ne samo v Sloveniji, tudi na Hrvaškem, imamo zapisano, da je to žrtev fašizma, okupatora, dejansko je pa to žrtev komunizma. Ti ljudje, vsi, kateri sem jih srečala, so bili iskreni in tudi njihovi otroci so pripomogli to, da ti otroci, žal, so zelo prizadeti, traumatizirani. Psihološko, če gledamo na te otroke, če jih sprejemamo takšne, kot so, lahko ugotovimo, da so nekateri zelo očetovski do svojega očeta ali pa matere. To, da prevzamejo njihovo travmo, njihovo bolečino in poskušajo nekako jim pomagati pri odkrivanju, če to starši dovolijo. Nekateri otroci, seveda to so že odrasli ljudje, pa poskušajo čim več dobrega narediti in nekako s temi svojimi dobrimi deli ublažiti tisti zločin, kar je oče naredil. Nikakor ni pa to, da otroci teh zločincev ostanejo neprizadeti. In prav zato je treba vse te zločine imenovati, povedati, obveščati ljudi, da se ne bodo to, kar so starši naredili, prenašalo na rodove, ker se lahko zgodi, če bomo ostali tako mirni, kot smo zdaj, da tako gremo brez kakšnekoli odgovornosti mimo teh grobišč in žrtev, ti otroci, oziroma odrasli ljudje že, lahko tako pojmujejo svojega očeta, kaj vse je naredil to, kar je, nič ni odgovarjal, imel dobre položaje, materialno smo bili preskrbljeni in se lahko zgodi, da prevzamejo tisto, kar je oče naredil in zato je toliko v svetu mladih ljudi, ki so se res nekako predali zlu in so postali sužnji zla, rablji svojega življenja. Vse ljudi, ki sem jih, pač s katerim sem se pogovarjala, trdijo, da njihovo življenje ni to, kar so pričakovali. Mir, pogovori, veselje. Vsi so umrli z eno težko boleznijo, z samomori. Alkohol. Alkohol in tudi pričevanje o teh ljudih govori, kako so v njihovem Škofji Loki, v Stari Loki, v okolici, Radovljici. Nihče od teh ni umrl na ravni smrti. In zato sem prepričana, da je treba tem ljudem, koliko so še tukaj, in tem njihovim potomcem pomagati, da se osvobodijo tega, da priznajo sebi, da sebi odpustijo in tudi, da s tem prenehamo z tem s to dediščino molka. Na nek način ste odigrali za te ljudi zelo pomembno psihoterapevtsko vlogo, ne, ko so se lahko vam izpovedali in da so dali tudi dovoljenje, da ste vi to objavili v tej knjigi za zanamce in seveda za vse nas pa je to pomembno pričovanje, ki je zapisano v tej knjigi, da vemo, kaj se je dogajalo v preteklosti, na kaj moramo biti pozorni v prihodnosti. Zelo pomembno se mi je zdel dogodek oziroma srečanje z hčerom pričevalca, ki je povedala, odkdaj ste vi bili pri našem očetu, oče v glavnem samo spi, torej si olajšal dušo. In to si želim, da bi res ljudje priznali sebi, da se ne zapirajo vase, da tudi otrokom povedo, kaj so naredili in s tem otrokom omogočijo, da stopijo v družbo, v okolje, da se ne izogibajo okolja, da ne hodijo, misliš, poglej, moj oče je to storil in se sramujem očeta. Zato je resnična psiha teh ljudi zelo pomembna za prihodnost naše Slovenije in tudi sveta. Zato mladi ljudje morajo zvedeti, kaj se je dogajalo. Jim je treba pomagati. In ko ste potrkali na njihova vrata, so vam vrata odprli? Vsi.
Zelo, zelo so veseli bili. Pa nisem samo enkrat bila, tudi petkrat, šestkrat, se pravi, smo postali prijatelji, znanci in so mi tudi podpisali, tako da je to verodostojno pričevanje. Veseli so nekakor bili tega, da bo to knjiga, da ne bo samo časopis in marsikdo je rekel, časopis preberemo in vržemo, tole pa knjiga zapiši, da se bo vedlo in da se ne bo pozabilo, ker človek zelo zgubi sebe, veliko vrednoto, da se pozabi na spomin. Izguba spomina je že vrednota, ki jo je težko potem vrnuti. To je kar pomembno, lahko bi rekli tudi strokovno, znanstveno delo, ki temelji ne samo na pričanjih, ampak tudi na dokumentih. Bili ste v arhivu, preučevali ste najrazličnejšo pisno gradivo. Koliko še tega ohranjenega? Zelo malo glede Škofje Loke. In tudi v arhivu Škofjeloškega muzeja zelo malo. O sami Škofji Loki, o teh pobojih. Se pravi, so čistili. Tako je. V glavnem so pričevanja tista, ki so zelo pomembna. In tudi zapisi teh ljudi, je bila tudi ena gospa, ko je let in leta zapisovala te dogodke iz Radovljice in je pa zelo sporno dejanje posameznih organov policije, recimo, ki je bila pri enem pričevalcu in je vzela vse dokumente in nič ni vrnila. To se mi zdi res precej neštrokovno in spet zamolčevanje tiste resnice. Ja. S tem, da ta pričevanja ste verjetno primerjali tudi z nekim zgodovinskim arhivskim gradivom, ki vam je bil na voljo. To vsekakor pričevanje je veliko pomembno, ampak mora biti podprto z temi zgodovinskimi dogodki, ki pa so tudi dostopni v vseh arhivih. To pa vsekakor, ker tukaj v knjigi je od začetka, od nastanka Slovenije in tako naprej, tako da je celoten pregled, zakaj je sploh prišlo do takšnih pobojov. Kontekst, postavili ste kontekst zgodovinski. Da. Zakaj se od Crngrobo ni v preteklosti nič kaj veliko pisalo? Ni bilo tistih pravih virov? Jaz predpostavljam, ne morem nikakor trditi, ker nisem za to pač poklicana, ampak se tudi na predstavitvi knjige smo se spraševali, zakaj je toliko likvidatorjev prav v Škofji Loki, toliko knojevcev, oznovcev. Ljudje ne znajo si razlagati. Pa tudi je bilo domobrancev in tudi partizanov. In kaj je povzročitelj, kdo je povzročitelj takšnega stanja, takšnega nezaupanja, takšnih pobojov? Vete, recimo, likvidator Lojze Kovačič, to je pobil, ne mogel, da ne bi sploh en dan bil miren, ampak ko je na koncu vojne doumel, da nič ni vreden, da so ga vsi zapustili, naredil samomor. In dokumentov o vsem tem je zelo težko mi najti. Pravim, edino so ta pričevanja. Crngrob je zelo neraziskan in zato tudi treba aktivirati vse ljudi, ki se bodo ukvarjali z raziskavo tudi na Hrvaškem, da bi obe države skupaj stopile in to raziskali in dokazale, kaj se dogajalo in enkrat končno potrditi stališča in pričevanja teh ljudi, ki so to podoživljali in doživeli. O Kovačiču in drugih rabljih se je v Škofji Loki seveda vedelo, ne? Med ljudmi, ljudski glas je to širil, ni pa bilo nekega pisnega vira. Vsi vedo, tudi zdaj, ko je bila predstavitev knjige. In tudi zapisano je noti ime, jasno in glasno. Pričakujete tudi po tej plati kakšne konsekvence, kakšno tožbo? To ni v mojem. Če želi kdo se pogovoriti, če želi kdo oporekati, pričevanje teh ljudi mora dokazati. Zelo je bistno za Škofjo Loko, da vsi vedo o vseh teh dogodkih, ki so. To ne samo ti pričevalci, ampak cela Loka. In sem se pogovarjala posameznimi, so rekli, pa vse so mi to vedeli vsa leta. Kdo je kaj naredil? Pri meni in priimku, ampak nišče ni upal zapisati. Zato, ker je zlost ni na strahu. In komunizem je uspel
ta strah tako živo in tako temeljito in tako na visoki ravni v človeka vnest, da to še danes je prisotno. Marsikje tukaj, hvala Bogu, so ljudje se odprli in so se sprostili tistega večletnega strahu. Je pa Niko Grafenauer leta 83 napisal imenitno pesem o Crn grobu, ki je takrat objavil v novi reviji. Se pravi, se je takrat določen del slovenske javnosti, tudi kulturniške, zavedal, kaj se je dogajalo na tem vašem področju. Med drugimi, Grafenauer v tej pesmi pravi, en delček bom prebral, koliko voska na temeni z vso težo bitja položenimi v snežni nič. In še zveč so zami pobeljena kostnica, spanja, crn grob. Se pravi, kulturniki so takrat že vedeli in Grafenauer nam je skozi to imenitno pesem povedal na nek način, kaj se je tam dogajalo. Preden so slovenski zgodovinarji začeli o tem pisati in odkrivati to sramotno povojno obdobje Slovenije. To je zelo velik, pogumen začetek tega raziskovanja. Gospod Grafenauer je dejansko eno smernico nakazal. Ampak potem pa ljudje so še vedno bili v tistem strahu in jaz si popolnoma zastopim. Imamo recimo pričevalca tukaj, ki je videl vse te zločine, tudi te ljudi, ki so jih peljali, ampak je napisal, zaradi mojih otrok in vnukov ne upam se podpisati. In tega se je treba osvoboditi, tega strahu. In priti enkrat do se poznanja, da samo resnica je tista, ki lahko državo res imenuje država in narod ostane ponosen za resnico, za arhivi, za jezikom. In če tega ne bomo uspeli, če tega ne bo naprej, kar verjamem, da bo ljudstvo, da bodo znanstveniki, psihiatri, psihologi, vsi umetniki in tudi zakonodaja končno spoznala, da moramo povedati resnico o vsem tem, kar se je dogajalo tukaj. Samo na škofjološkem področju je več kot teh grobišč, povojnih grobišč, recimo moriščani. To je 28 je. In po površini gledano je Škofja Loka eno zelo, zelo, Crn grob pa sploh. Je veliko število teh morišč, ki so bila nezavarovana, ko so zveri raznašale kosti. In poslušati te ljudi, ki so takrat bili 15, 17 let, 12 let stari, ta dekleta in fante, kako so morali nositi te mrliče, je res zelo, zelo bremenilno. In sem res prepričana, da bodo s temi pričevanji končno odprta vrata resnici. In da se spozna, kaj je vse narejeno in kaj treba narediti, da dokončno spoznamo zgodovino Slovenije. Ne vemo, natančno seveda ne, koliko ljudi je bilo pomorjenih oziroma koliko ljudi leži v Crn grobu. Ne, edino, kar točno število ljudi je v tem zadnjem, 250, tam je pa dejansko dokazano. Ostala morišča se pa predpostavlja število, tako da upam, da bo to dokončno dokazano, prekopano in tudi v kostnico v njihova telesa, ki več niso telesa, pa so samo koščki razmetani po globelih, po breznih in po travnikih. Je pa tudi določeno število nemških vojakov, ki so takrat pobijali te ljudi in so potem tudi njih pobili. Trdite vseh teh pričevalcev, ki sem jih srečala in tudi, ki niso tukaj zapisani, trdijo, da nihče ni mogel te poboje narediti, kakšen tujec, ampak domačini.
Kdo bi se spomnil cen grob? Iskat kašno brezno ali pa Matjaževo jamo. In tukaj so zdaj prvič povedali imena in priimke teh likvidatorjev, ki so njihove družine pa živijo tam, otroci so z njimi, ne? V Škofji Loki, v Stari Loki, v Radovnici. In med njimi so bili likvidirani tudi otroci, čeprav nekateri trdijo, da temu ni tako. Tu pričakujem precejšnjo problematiko in tudi pogovore. Dokazano je, da so otroci bili v Kamnitniku in da so bili zaprti v baraki. Njihovi starši pa so že odpeljani in pogubljeni že v Cengrobu. Sprašujem se, kako je mogoče, da nikjer ni teh otrok, nekje morajo biti. In trdite v tolikih ljudi, da so pobiti v Matjaževi jami na tako strahoten način, da so jih prijeli za nogice in glavec udarili ob drevo. Nekateri še niso bili mrtvi in se še dva dni po tistem slišal jok in klicanje mama ata. Pričevalka, ki je zdaj zdaj že skoraj 90 let stara, ker to pričevanje iz leta 2014, pričuje, kako je njena prijateljica, otroci so bili vsi, hotela odnesti vodo tem otrokom v baraki. Pa stražnik ni dovolil. Ni besed, ki bi lahko opisala bolečino teh otročk v zaprti baraki, to je bil maj, juni mesec, brez vode, brez hrane. In oni so stali nedolžni v vrsti za smrt in so bili pokončani brez kakšnekoli razloga. Ampak to trpljenje otrok, to je takšna bolečina za vse tiste, ki premišljujemo o njihovih življenjih. Sami tam. To je lepo en pričevalec rekel. Da bi človek storil takšno dejanje, v njemu mora biti zli duh, nečloveškega ni. Tako da pričakujem, da bo odkrivanje Matjaževe jame šlo še naprej, ker je samo zemljišče zelo dostopno, to ni Kočevski rog. Tako da je možno izkope delati naprej in dokazati, da so na tem zemljišču, ne samo v tej jami, ki je tukaj na fotografiji, ampak okoli te jame tudi možno, da je sama narava raznesla te koščice teh otročk in s tem bi seveda morali dokazati najhujši zločin, kar jih je mogoče na tem področju storjeno, s tem, da tukaj treba povabiti k sodelovanju tudi predstavnike hrvaške oblasti. Tudi vi ste bili zelo močni, ko ste poslušali vsa ta pričevanja. Verjetno se vam je to poznalo, ko ste prišli po teh pričevanjih domov in ste potem o tem razmišljali pri sebi. Ne samo takrat, ampak še vedno slišim glasove teh ljudi in kot mati predpostavljam, čutim bolečino teh mater, katerim so vzeli otroka iz naročja. Omenili ste tudi Hrvaško, s hrvaško stranjo že sodelujete. Da, ker mi je eden pričevalec, gospod, ki je prestal preživel Blajburg, je zelo primna oseba na Hrvaškem, pomagal, da sem prišla do teh pričevanj in upam, da ko je knjiga res tukaj v javnosti, da bodo tudi seveda hrvaški predstavniki pristopili k tem raziskavam, tudi jaz sama tega ne lahko pomagam, ampak upam, da bodo naše oblasti pristopile k temu. In namen je, da končno ena in druga država, obe državi, pristopita enemu dogovoru in skupni raziskavi in dokazati, kaj se je sploh dogajalo v Matjaževi jami, koliko je teh otrok pobitih. So pa tudi pričevanja, da so tudi na drugih mestih pobiti otroci in to vsekakor mora biti raziskano in dokazano, ker to je takšen zločin, da
neprimerljiv pravzaprav v Sloveniji. Kljub temu, da je cela Slovenija bežeta z grobovi in z ljudmi. Meni je težko reči trupla. To so vendar bili ljudje. In če premišljamo naprej, koliko bi ti rodovi, ki jih ni več, bili ustvarjalci te Slovenije, književniki, umetniki, vrtniki, nikoli več. In s tem je cela generacija amputirana. Odzeta nam je. Rodovi so nam odzeti. Življenja presekana, grob je pa ukraden. In upravičeno se lahko sprašujemo, kdo ima to pravico? Ubiti človeka in celo ne dovoliti dostojanstvenega pokopa. Saj vendar človek je postal človek, ko je prvič pokopal mrliča. Razen tega je še resolucija 1481 nalaga nam, da moramo dostojanstvene pokope odkriti, vse to dokazati in s tem sporočilom in iti naprej in rodovom dokazati, da smo vredni njihovega zaupanja, da jim puščamo doto, katere se ne bodo sramovali. Če bomo pa tiho, to pomeni, da soglašamo s temi početji, kar nikako se ne moremo strinjati. Omenili ste, da je cela Slovenija v bistvu eno samo grobišče in vi se lotevate tudi drugih tem, ne samo tega škofjeloškega področja, tudi ti pokoli, ki so bili na Koroškem, ko so se domobranci in Hrvati umikali preko Poljane do Pliberka in naprej oziroma pokoli na Pliberškem polju in vračanje teh ujetnikov, beguncev nazaj v Slovenijo. To res poklon vsem tem Slovencem in Hrvatom, ki so kljub takšni bolečini, trpljenju, zaničevanju ostali pokončni Slovenci in tudi zvesti kristjani. Zato je v tej knjigi vsako poglavje naslovljeno z citatom iz Biblije, ker sem hotla bralcu prikazati, kako so ti ljudje, kljub vsemu temu, kar so pretrpeli, so znali in verjeli, da jim bo Bog pomagal. In to je veličina teh ljudi. Jaz res težko in ne morem dojeti skoraj, kako so mogli ti ljudje prestati vse to, pustiti za sabo, vse imeti, vse premoženje, svojo domovino, ko so jo tako radi imeli. In še zdaj imajo. In njihov odhod iz Slovenije, iz Ljubljane, v tej množici, v tej vročini, za tisto culo, doma pa tako premoženje, tudi kmetje. In veliko primerov je, da kmet ni mogel se uživeti v tujino in so, imam pričevanja, da so naredili samomor. To je takšna bolečina, takšno trpljenje. Poglejte, samo prehod njihov skozi na vetrinj v tistem predoru, v blatu, v temi, v poniževanju celo SS-ovcev, ki kljub temu, da so bili, da so kapitulirali, še vedno so se zelo grdo obnašali do ostalih ljudi. Matere z otročki, niso jih imele kam dati, niso imeli kaj za jest, niso imeli se kam uležati. In ko so prišli iz tunela, jih je dočakala spet neizvestnost. In tukaj je zelo lepo prikazano to potovanje, to trpljenje gospoda Marka Bajuka, ki je res izreden človek, ki je zmogel toliko moči, da je toliko dobrega naredo in ponesel ime Slovencev. In tudi gospe, ki ne želi biti imenovana, je do podrobnosti opisala vse otročke. Zelo težko je doumeti to potrpežljivost in bolečino mater, ki niso imele dati otroku kaj za jest, ki ga niso imela kam dati za spat, pokrit. In ti ljudje so tisti Slovenci, ki so ponesli Slovenijo v svet.
in smo jim res večno dolžni. In rekli, omenili ste, da jih je reševala vera, ne? Vera v Boga. V Vetrinju so imeli maše, tam so molili. To mi je dajalo neko upanje tem ljudem. To pričevanje je gospoda Bajuka zelo lepo zapisano, ko je o polnoči prišel v cerkev na Vetrinju, samostan, in je bilo treba zapreti cerkev in pravi, ko sem stopil v cerkev in ko sem zagledal ta klečeča telesa, te sklenjene roke in molek v rokah in solze teh mater in sestra, nisem vedel, kaj narediti. Njihova telesa so tako drgetala, kot tisti plamenčki, sveč, ki so tam. In solze teh mater. Solze vseh mater sveta so enake. Vsaka mati je oče za zgubljenim otrokom, spoh pa za umorjenim otrokom. In ti ljudje so verjeli in kot dokaz, da so zaupali v Božjo pomoč, v pomoč Božje materje, da so naredili takšno podobo Matere Božje. Da so ti ljudje tako iznajdljivi, da so od tistega materiala, od tistega orožja, od tistih vsega, kar je ostalo na bojiščih, naredili oltar. Procesije, kakšne so bile. Otročki so bili lepo oblečeni. Žene, matere so znale iz tistega materiala, ki so ga najdli v letalih, narediti oblekce punčkam. In ti ljudje so res svojim delom dokazali, da zmorejo ostati pokončni. In o tem je tudi pisal poveljnik angleški svoji materi, da takšno ljudstvo, ko so Slovenci, nikjer ni srečo, pa je dolga leta že bil po teh kontinentih. Posebej pa občudujem njihovo delavnost, disciplinost, predanost organizatorju, ki so ga izvolili, ampak pri nas nikoli ne bomo doživeli to, kar so Slovenci, da so tako globoko verni ljudi, da v Ameriki in Angliji tega ne bomo mogli nikoli doživeti. To je kakšno poklonje tem. Ob tem pa je treba tudi zapomniti stavek enega domobranca, ki je izjavil, če so naši že šli v smrt, tudi mi gremo in niso hoteli ostati in iti iz Vetrinja naprej. Šli so zavestno v smrt. In v tej knjigi posebej treba premišljevati o tem sporazumu blejskem. Kakšna podlost je to? Zelo malo je znano o tem blejskem sporazumu v Sloveniji, ne? Ne vem, je to namenoma ali ne, s tem ne morem se spuščati, ampak ta blejski sporazum med Titom in Anglijo govori o resnični morali, etiki komunistov, ki so tako podlo hoteli prikazati vse Slovence, ki so bili na Koroškem, v Avstriji, Italiji tudi, da so to ljudje, ki niso vredni, ki so sami tatovi. In prav doslovce piše, ja, njih je treba prikazati kot največje kriminalce, da bi zavrnili države, ki jih želijo sprejeti. In to je bilo podpisano leta 1947. In tista obljuba, vrnite se v Jugoslavijo, 60 dni vas bomo in boste imeli preskrbo za hrano, kjerkoli ste v Jugoslaviji. Same laži. In družbeni sistem, ki se gradi na takih lažeh, je res posledica suženstva zlu in zločinu. Ali ste vi v svoji družini, povsem osebno vprašanje, v svoji družini, v sorodstvu imeli kakšno tovrstno travmatično izkušnjo, da ste se z tako nemo, s takim srcem lotili raziskovanje tega področja, ali pa to, kar ste mi zanič povedali, ko smo se dogovarjali za ta pogovor, da je vaš delo dajale Sveti Duh? Tako je. Namreč, jaz sem rojena v Srbiji, oče bio pek, mama pletilja in nikoli nobenih
takšnih travm nismo doživeli. To je Sokobanja, Toplice, brez železnice, Mestece, tako da ni bilo zanimljivo. In jaz se spominjam vojna, ampak nihče od mojih sorodnikov ali prijateljev, znancev ni bil ubit ali da bi kaj hudega doživel. Tako da sem jaz res neobremenjena razen s tistim, kar sem doživela. In sem hvaležna mojemu stalnemu delodajalcu, Svetemu Duhu, da me je pripeljal v Slovenijo, da sem toliko ljudi spoznala, ki so me obogatili z svojimi izkušnjami. Obogatili so me z veliko ljubeznijo in zaupanjem v Božjo pomoč. In to zelo spoštujem. Živim iz tega. Predpostavljam pa v teh svojih premišljevanjih, da dogodki v Srebrenici v Potočarih, o tem sem napisala dve knjigi, so verjetno nadaljevali to moje premišljevanje in željo po dokazovanju resnice v vsem grobu. To pa pusti pečat na psiho. In tudi na novo oblikovanje osebnosti. Posebej me je dotaknila misel oziroma izjava in obnašanje žena, mater v Srebrenici in naših ljudi v Sloveniji, ki so pretrpeli takšno mučenje v Škofjeloškem gradu in v kaznilnici Maribor in Šentvidu. Mi jih ne sovražimo, molimo za njih, prosimo pa jih, naj nam povedo, kje so naši otroci. Vemo, da jih ne morejo živeti, ampak saj naj nam povedo, kje je grob, da lahko gremo, da se izjočemo, da položimo svečko, da se pogovorimo z našimi. To so resnično pečati, krvavi, rdeči pečati, ki bodo ostali. In zato je treba za te matere, za te ljudi, ki ne sovražijo, ki molijo za svoje sovražnike. Zelo me je ganila izjava v Bosni njihovega duhovnika na visoki dostojanstvenik, ko je izjavo. V pravoslavju četnik ne more biti pravoslavec. Ustaša ne more biti katolik. In musliman ne more biti član Al-Kaide. In to je ta resnica, ki živi in je treba dokazati z svojim obnašanjem, z sočutjem do teh ljudi, da so storili velik greh, a greh je gubavost duše. Zato sočutje je tista veličina človeka, ki ga ustvarja, njegove vrednote potrjuje, moralo, njegovo obnašanje do samega sebe. S tem človek ščiti svoje dostojanstvo, svoj ponos. In če ne bo svojega ponosa in dostojanstva ščito, kako bo tem drugega človeka? In če sebe ne ljubi, če sebe ne poštuje, a lahko od takšnega človeka zahtevamo, da bo soseda spoštoval? Knjiga o Srebrenici je napisana, imenitna knjiga pričevanj, prevedena je tudi v angleški jezik. Drži? Da. Držimo pesti, da bi zagledala založnika, da bi ta knjiga prišla tudi v širšo evropsko in svetovno javnost. Ja, Bog daj. Tukaj je toliko stičnih točk za dediščino Molka in zakaj Srebrenica in kam po Srebrenici. Zločin ima isto metodo. Jaz sem usporejala pričevanja Bosancov in ta pričevanja pri nas. Isto je treba vasi uničiti, mesto uničiti, oropati, posilstva, ubijanja, zaničevanja, odzeti vse. In to se povsod dogaja. Torej, človek mora enkrat dojeti, da vendar zlo počne iste grozote, kot jih je nekoč in kot jih je danes. In temu se treba upreti. In ko sem poslušala te danje deklice, ki so bile posiljene, in ko sem tukaj poslušala
in prebrala zapis gospe iz Radovljice, kako pravi, da za tisto njihovo vaščanko so komunisti, partizani tako delali, da to ne more zapisati, ker ni besede, ki bi lahko opisala trpljenje in zaničevanje, poniževanje, grobosti te osebe. In to so travme. Te, ki je to zapisala, še vedno je v mislih ima to. Kaj pa tista dekleta, ko so to preživela? Kaj pa tiste žene, ki še zdaj nimajo groba svojega soproga? In tisti otroci, ki nikoli ne bodo vedeli, kaj je ljubezen očeta. In mene je zelo pretreslo pričevanje enega fantka, tedanjega, zdaj je že 27 let star, ko pravi, nekateri me sprašuje, kako bez očeta živim. Sem rekel, kako pa naj vem, kako vi živite z očetom? To je dejansko samota naš vseh, celotnega človeštva. Zato je treba prekinuti. Napisali ste tudi knjigo o Lojzetu Grozdetu in takrat so vam grozili. Zakaj grožnja pisateljici? Ja, ker odkrivanje resnice. Ampak zanimivo, recimo, Lojze Grozde sem pri tem raziskovanju doživela res zelo neprijetne zadeve. Pri teh raziskovanjih pa so ljudje vsi bili prijazni, so me sprejeli za svojo, so me klicali, pridi, da se pogovorimo. Te, kakšna je to razlika? Lojze Grozde pa je res zgled vrednot, ki bi morali resnično vsi ljudje spoznati, spoštovati in biti ponosni, da nam je Bog podaril takšnega fanta, da je v takšni mladosti v sebi zgradil vrednote, ki so res izredne, upoštevajoč njegovo mladost, kako je uspel sebe tako zgraditi. Ena od takih vrednot, ki jo veliko krat omeni, če grem v šole predstaviti njegov lik. Lojze, vsak večer sebe vprašam, če sem se dostojanstveno obnašal do svojih sošolk. Pa vprašam učenke in učence, kaj pa vi? Vas povabi v šole, da predstavite lik in delo Lojzeta Grozdeta. Ja, res? So me povabili določene šole. Ja. In zanimivo, potem se nekaj vendarle spreminja. Se, ampak katere šole? Ja. To je vprašanje. Ja, to bo drugo vprašanje. Ja. To je pa nekako na Bežigrajski gimnazijo me ni poklicala. Zanesljivo. Pa ker Lojze je oseba, ki ni znala zameriti. On je hotel zapustiti Marjanišče, da bi pomagal svojemu sošolcu, ki so ga prepričali, da bi stopil v skoj. To je žrtev. Tudi zanimivo pri Lojzetu je, da ko sem spraševala te ljudi, to jih je 48 pričevalcev, da jih je že precej pokojnih, sošolci, dve sestrični, teta njegova, sestra, pol sestra, ki je še zdaj, Bogu hvala, živa. In vsi so tako, o, naš Lojzek, vsi so takoj vedeli vsem, to ni bilo, aha, kaj pa se je zgodilo. Vsi so vedeli, kot da se je to zdaj zgodilo. Torej, to dokazuje, da je Lojze živ v spominu vseh njegovih sošolcev, sosedov, babic. In to je treba poudariti. In z imenom Lojzeta Grozdeta treba iti naprej, obveščati, mladim povedati, zgledati. Jaz sem napisala tudi knjigo Zgled Lojze, samo nimam sredstva, da bi objavila, kaj je ta fant vse naredil. Koliko je on spoštoval profesor, koliko je bil zadovoljen s tisto hrano, ki je v času vojna bila res zelo pomankljiva za fante, ki so v takšni razvojni dobi. Pa so njegovi sošolci rekli, kako moreš biti zadovoljen za takšno hrano, kako mi živimo od te hrane. Ampak Lojze je rekel, jaz sem hvaležen, če bo to ostalo. Ker on je vendar prišel iz družine, ki ni bila materialno situirana, nezakonski otrok. In ga je, ves čas je bil pri tujcih.
ko se je mama poročila, je šel k očimu, ki ga je zanemaril, ki mu celo ni dovolil šolanja. Potem je prišel v Ljubljano, spet je bil pri tujcih, imel rejnišču. In celo njegov grob, ni imel lastnega groba, ampak je pokopan nad truplom nekega sorodnika. Zanimivo, 28 knjig je za vami, čez dve leti boste dopolnili 80 let. Želim vam veliko zdravja, da bi napisali še več drugih knjig, podobnih tej in vsem ostalim, ki so v vaši zbirki, ki so v vaši založbi. Gospa Milanka Dragar, jaz vam najlepše zahvaljujem, da ste bili nocoj moja gostja, gostja Nove 24 TV. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, zahvaljujem se tudi vam za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.